Ej, jaz sem Ana, dobrodošli v moji Guda Fuda kuhini. Danes je čas za dobro staro klasiko, ki jo lahko postrežeš ob katerikoli priložnosti. Recept je ful preprost, kljub temu, da ne gre za čisto običajne mafine. Jaz jim rečem fini s proteini. Moje videe se ti vedno splača pogledati do konca. Takrat ti bom razkrila, kako lahko osvojiš Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Najprej v sekljalniku zmeljamo 130 gramov usenih kosmičev. Zdaj pa enako naredimo še z dateljni. V sekljalniku jih zmeljamo 145 gramov. Za nadaljevanje pa potrebujemo nekaj večjega. Tadam! V multipraktik stresemo usene kosmiče, jim dodamo dateljne, potem pa še vse ostale sestavine. 2 decilitra vode, 30 gramov kakava v prahu, 2 žlički pecilnega praška, 1 žličko vaniljevega sladkorja, ščep soli, 1 deciliter usenega napitka, in 1 žlico čokoladnih proteinov. Mešamo tako dolgo, da nastane enotna zmes. Vem, kaj razmišljate. Proteini verjetno pomenijo, da so ti mafini namenjeni športnikom. Rada tečem in telovadim, nisem ravno strokovnjakinja za športno prehrano, tako da ne morem trditi, da so moji fini s proteini popolna fit sladica. Sem pa strokovnjakinja za vse, kar je dober in ti mafini so zagotovo božanski. V pekač za mafine nadevamo papirčke in maso nabrizgamo vanje. Mafini so zdaj pripravljeni za opečico. Pečemo jih 23 minut na 170 stopinj Celzija. Ej, imam še čas za eno rundo. Mafini so zdaj pečeni in se hladijo. Ta čas pa lahko pripravimo kremo. V multipraktiku zmeljamo 100 gramov zamrznjenih malin in po želji še žlico rjavega sladkorja. V drugi posodi stepemo 100 gramov kokosove smetane in 110 gramov kokosovega mleka iz pločevinke. Potrebujemo samo tole maščobo, ki se je nabrala na vrhu pločevinke. Potem umešamo še maline in vse skupaj nadevamo v vrečko za dresiranje. Kremo zdaj postavimo v hladilnik, da se strdi. Ej, a imam čas? Ne! Napiši spodaj v komentar, kateri je tvoj najljubši šport. Med vsemi, ki boste dodali še hashtag sladki petek, bomo izžrebali 3, ki boste prejeli Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Krema je pripravljena. Zdaj jo samo še takole nabrizgamo na ohlajene mafine. Končani in najboljša stvar pri mafinih je, da so takoj pripravljeni za namizo. Jej! Bravo vsem, ki ste si video pogledali do konca. Če so vam moji recepti všeč, stisnite na subscribe gumbek tamle spodaj in se vidimo naslednji mesec. Čau!